Ne, danes še ne. In zakaj ne bi zdaj? Zakaj ne takoj? Čakati koga? Kaj? Po logičnem pretehtavanju nič in nikogar. Čisto vseeno je. Pol škatlice pomirjevala plus britvica in oprostite za neuspešen debi. Razljiv, kaj je bilo to. Jaz sploh mogoče razumeti svet ljudi, ki o svojih spolovilih govorijo samo o tretji osebi, kater ti reče, in ta moški je govoril samo tako, razprijo, ker se ne razpira ona, ampak se odpiraš in zapiraš ti. In v tem primeru na mrtvo. Potrebna je samo ena stvar. Da bi kdo sedel na drugi strani tega jebenega pulta.